sem Marja Musek in izdelujem polstene izdelke pod imenom Muse. Izdelujem oblačila, šale, broške in druge dodatke modne, pa tudi izdelke za dom, kot so slike, polstena mila, posode in tako naprej. Ja, staro mestno jedro Škofje Loke je tako en tak lep kraj, ena taka fina energija, tako da se tudi usedemo ob reko, ali pa na vrt in malo razmišljam o teh svojih izdelkih in potem zgoraj pač začnem ustvarjati. A ne. Ja, atelje Muse stoji na Cankarjevem trgu 6. To je roza hiška za cerkvijo. V bistvu lahko kjerkoli tukaj okrog parkirate in pridete dosti hitro do mene, tako iz mestnega trga, kot iz Cankarjevega trga ali pa spodnjega trga. Ja, na moji spletni strani so vse informacije o kontaktih, tako lahko me pokličete, lahko mi pišete, pač pošljete en e-mail, imam pa tudi spletno trgovino na Etsy portalu.